Zdaj so 3 najmočnejše države z muslimansko večino na svetu pravkar podpisale pakt o medsebojni obrambi. In čas tega dogodka je izjemno pomenljiv. Saudska Arabija, Turčija in Pakistan so se zbrali v Meki, ki je najsvetejše mesto islama, da podpišejo sporazum, ki določa, da bo napad na katerokoli od njih obravnavan kot napad na vse 3. Skupaj prinašajo drugo največjo vojsko v NATO, jedrski arzenal in največje zaloge nafte na svetu. Pravijo, da ta poteza ni usmerjena proti Iranu, vendar Islamska republika skoraj zagotovo ni prepričana v to. Naša izkušena dopisnica Ariel Oseran ima več informacij. Nova obrambna zveza, ki bi lahko preoblikovala ravnotežje moči v regiji. V petek so voditelji Turčije, Saudske Arabije in Pakistana podpisali skupni obrambni sporazum iz Meke, katerega cilj je okrepiti skupno odvračanje pred vsakim dejanjem agresije. Turčija ima drugo največjo vojaško silo v NATO, Pakistan ima jedrsko orožje, Saudska Arabija pa je pomembna izvoznica energije. Skupaj politična, vojaška in energetska moč tega zavezništva je nesporna. 3 države so povedale, da zavezništvo ni usmerjeno proti Iranu ali katerikoli drugi državi, vendar je Teheran vseeno zbudel Rijad in dejal, da ameriške baze kraljestvu niso prinesle varnosti in da se oprijemanje, citiram, ameriških hlapcev prav tako ne bo obneslo. Države v regiji se počutijo nelagodno zaradi nepredvidljivega ali nezanesljivega značaja ameriških varnostnih jamstev. Vendar ZDA še vedno ostajajo nepogrešljive za regionalne akterje, zlasti za tiste v zalivu. Tako da v tem pogledu mislim, da ZDA tega ne dojemajo zelo negativno, glede na to, da so vse 3 države, ki se združujejo, partnerice ZDA v regiji. Sporazum vključuje tudi klauzulo, podobno 5. členu NATO, ki pravi, da se vsak vojaški napad na eno od držav šteje za napad na vse. In možno je, da se bo Egipt v prihodnosti prav tako pridružil zavezništvu. Medtem pa združuje 3 najmočnejše vojske sunitsko vodenih držav v regiji v času povečanih napetosti med suniti in šiiti zaradi vojne z Iranom. Podpisan pa je bil v Meki, na najsvetejšem kraju islama. Kot skrbnik in gostiteljica slovesnosti o podpisu je Saudska Arabija očitno glavni koristnik tega dogovora. Spominja na 5. člen NATO. Vendar moramo videti, kako bo to dejansko izvedeno, ko bo ena od teh strani napadena. In verjetno bo preizkusni primer Saudska Arabija, glede na napade, ki jih je bila nedavno deležna, bodisi strani Hutijev ali Irana ali z Iranom povezanih skupin v Iraku. Torej, verjetno bomo to bolj opazili v primeru Saudske Arabije. Ampak to ni arabski NATO, kot so ga nekateri komentatorji hitro poimenovali. Kljub strateškemu sporazumu o sodelovanju, ki sta ga Pakistan in Saudska Arabija podpisala septembra 2025, to ni ustavilo mesecev iranskih, hutijskih in iraških milic napadov na kraljevino. Islamabad ne sodeluje v napadih na Hutije, prav tako je malo verjetno, da bo v napadih sodelovala tudi Turčija. Zavezništvo je bilo preizkušeno že nekaj ur po podpisu, saj Hutiji še naprej napadajo saudske energetske objekte. Nobena od drugih držav doslej ni priskočila na pomoč Rijadu. Kar zadeva Izrael, čeprav bi lahko omalovaževal učinkovitost in izvedljivost zavezništva, bo ta blok verjetno postal tekmec za pozornost predsednika Trumpa. Kar bi lahko oslabilo vpliv Izraela v Washington. Zdaj se nam pridružujeta strokovnjakinja za Bližnji vzhod Dalia Zijada in Aditya Rajkul, višja izvršna urednica za nacionalno varnost in strateške zadeve pri NDTV. Pridružuje se nam iz Indije. Rada bi pozdravila obe, ker sta se nam pridružili. Veš, Dalia, rada bi te vprašala. To zavezništvo je bilo podpisano v Meki. To je najsvetejše mesto islama. Združuje Turčijo, Saudsko Arabijo, Pakistan z nekakšno vzajemno obrambno klauzulo po vzoru 5. člena. Toda nekaj ur po podpisu so Hutiji napadli saudske energetske objekte, pa niti Turčija, niti Pakistan nista priskočila na pomoč Rijadu. Torej, mislim, da je vprašanje, ali gre za resničen obrambni pakt ali bolj za izpopolnjeno politično izjavo, ki se v bistvu razblini v trenutku, ko je dejansko preizkušena. Ja, hvala Nataša in vesela sem, da sem tukaj s tabo in tvojim gostom iz Indije.
Pravzaprav to, kar zdaj spremljamo, ni nujno proti-iranska koalicija, kot se predstavlja. Ne pozabite, da sta dve strani tega pakta. Pakistan in Turčija sta že zaveznici Irana in sta z Iranom že desetletja tesno povezani, vključno z vojaškim sodelovanjem in vsem ostalim. Zato je težko to predstaviti na ta način. Vendar lahko to bolje razumemo, če pogledamo na to z perspektive Saudske Arabije. Saudska Arabija se ob vseh teh napadih, ki se trenutno dogajajo, počuti povsem nezaščiteno. Zelo je razočarana nad Združenimi državami, ki so vedno delovale kot njen glavni zaščitnik. Ni več tako. Zdaj se ukvarja z drugimi vprašanji. Nedavno razočaranje v Saudski Arabiji je tudi posledica jedrskega sporazuma, ki naj bi se zgodil med Savdici in Američani, a je bil pogojen s podpisom Abrahamovih sporazumov. Zato je Saudska Arabija menila, da mora napredovati in se zavarovati pred spreminjajočim se regionalnim redom tako, da ima odvračalno moč ali nekakšen odvračalni dežnik. V obliki jedrske moči Pakistana ter vojaških zmogljivosti, naprednih vojaških zmogljivosti in vojaške industrije Turčije. Tako mislim, da je to najboljši način, da to opišemo. Aditi, zdaj bi se rada obrnila nate. Pakistan je jedrsko oborožena država, ki je tudi ena od sosed Irana. Ključni posrednik, kot smo videli v teh pogovorih med ZDA in Iranom, in je zdaj ustanovna članica sunitskega obrambnega zavezništva za medsebojno obrambno klauzulo. Kako Indija razume sodelovanje Pakistana v tem paktu? No, najprej moramo razumeti, da sta dva glavna cilja tega novega zavezništva. Prvič, odvračanje in drugič, ustvarjanje neke vrste politične izjave ali novega narativa. V ozadju več kot 5-mesečnega konflikta, ki se razvija po celotnem Bližnjem vzhodu. Zdaj se v tem delu sveta oblikujejo nova zavezništva, seveda po vsej Aziji, v Zahodni Aziji, kjer najdejo naboje in rakete. Če pa pogledamo skozi zgodovino in tradicionalno, če pogledamo podobne vrste paktov in sporazumov, ki imajo klauzulo, da če je napaden ena država, se to šteje kot napad na vse ostale, v zadnjih recimo 75 do 80 letih nismo videli, da bi katerakoli država napadla drugo na podlagi takšne pogodbe ali pakta. Edina izjema je morda leta 1939, ko je Združeno kraljestvo razglasilo spor z Nemčijo, ko je Hitlerjeva vojska poskušala izzvati in napovedati invazijo ter napad na Poljsko. Od takrat nismo videli ničesar podobnega. In če sodimo po zadnjem letu, jasno vemo, da sta imela Saudska Arabija in Pakistan podoben dogovor. Pakistan je res poslal svoje vojake na nekatere baze v Saudski Arabiji, vendar nismo videli, da bi Pakistan izstrelil eno samo raketo ali en sam naboj. Niti proti Iranu, niti proti Hutijem. Torej, praktičnost ali pogoji, ki so bili določeni, niso jasni, ker če ne bi šlo za odvračanje, je treba celoten dokument objaviti javno. A celoten dokument ni javen. Ni ga mogoče videti. Torej gre za neko vrsto narativa, ki se vzpostavlja. Po drugi strani pa je zadnja točka, ki jo želim izpostaviti ta, da je Pakistan znan tudi kot svetovni pokrovitelj terorizma. Zdaj, nikjer, saj do zdaj, ne vemo, da obstaja kakšna klauzula, ki bi navajala, da bo pakistanski terorizem branilo orožje Turčije in Saudske Arabije. Po drugi strani pa Indija to zelo pozorno in natančno spremlja. Indija ima zelo močno partnerstvo z Saudsko Arabijo v tej, sunitski zvezi. In mislim, da ko govorimo o gospodarskih in poslovnih vezeh, ima Saudska Arabija veliko bolj zanesljive partnerje v Indiji kot v Pakistanu. In to je spoznanje, do katerega je prišla Saudska Arabija. Zadnje napadi, ki smo jih v zadnjih 6 mesecih videli proti Saudski Arabiji strani Irana in Hutijev, nismo videli nobenih ukrepov ali kakršnihkoli dejanj strani Pakistana. Po eni strani Pakistan skuša biti globalni mirovni posrednik prek Irana, po drugi strani pa skuša graditi vezi z Saudsko Arabijo. Gre bolj za narativ, kot za kaj strateškega ali geopolitičnega. Prav. Dalja, rada bi se ponovno obrnila nate, pa govorimo se malo o Turčiji. Turčija je članica NATO z drugo največjo vojsko v NATO in je zdaj hkrati del ločenega obrambnega zavezništva iz Meke. Vemo, da smo videli, kako Turčija posreduje med ZDA in Iranom, gosti Hamas, grozi Izraelu, prodaja orožje evropskim zaveznikom v NATO. Z vidika strateških zadev, ali Turčija skuša ugajati preveč različnim stranem, da dejansko destabilizira zavezništva, katerih članica je? Nažalost, Nataša, turško vodstvo ne skriva, kdo so, razen da mednarodni akterji.
Mednarodna skupnost noče priznati, da Turčija, ki so jo poznali, ko so jo pred nekaj desetletji vključili v zavezništvo NATO, ni ista Turčija, ki jo imamo danes. Turčija, ki jo imamo danes pod vodstvom predsednika Erdoana, podpira terorizem, podpira skupine, kot je Hamas. Jasno in odkrito, brez sramu. In jim ne nudi le političnega zavetja ali politične podpore, ampak je v nekaterih primerih celo posegla proti nedolžnim ljudem, kot so Kurdi v severni Siriji in Iraku in tako naprej, ter uničila njihova življenja. Turčija je torej zelo dejavna, celo zunaj svojih meja, pri podpori terorističnim skupinam po vsej regiji in širše. Seveda se zato pojavlja veliko vprašanje, kje natančno se Saudska Arabija strinja s Turčijo in Pakistanom glede teh glavnih tem. Naprimer, ali je Saudska Arabija pripravljena financirati turške vojaške dejavnosti proti Kurdom? Turčija to želi upravičiti kot samoobrambo? Kako? Ali to ne bo še dodatno destabiliziralo regije? In Saudsko Arabijo vidijo kot sovražnika v delih Bližnjega vzhoda, v arabskih državah, kot sta Irak in Sirija. In tam živi kurdsko prebivalstvo. Torej, toliko vprašanj, ampak ponovno verjamem, da je pogled Saudske Arabije bolj usmerjen v lastno zaščito, v to, da svetu pokažejo, da niso tako ranljivi, kot si mislijo drugi. In tudi morda je bila to priložnost za Saudsko Arabijo, ker če imamo v mislih, da se o tem Meškem paktu že približno 2 leti pogajajo glede tehničnih podrobnosti. To je morda sprožila želja Saudske Arabije, da zasede mesto, ki je zapustil Iran po vojaški kampanji, ki jo je proti Iranu vodil Izrael po 7. oktobru. Torej, morda je to tisto, kar zdaj gledamo in ne upamo, da ne krepimo napačnih akterjev, kot sta Turčija in Pakistan s savdskim denarjem. Prav. Aditi, zdaj bi se rada obrnila nate in malo govorila o vlogi Izraela v vsem tem. Očitno, in ne samo Izrael, mislim, da je pomembno, da tukaj govorimo tudi o Združenih državah, ker je Iran očitno imenoval zavezništvo za oprijemanje ameriških lakajev. To, da nekateri ta pakt razumejo kot znak, da zaliv gradi svojo lastno varnostno arhitekturo, prav zato, ker se preprosto ne more popolnoma zanesti na Washington. Misliš, da to kar nadaljuj? Kar nadaljuj. Veš, najprej se po vsem Bližnjem vzhodu razvija nova varnostna arhitektura. Pojavljajo se novi prijatelji, novi zavezniki. Ampak seveda, ena stvar je, da je manj zanašanja na Združene države Amerike, glede na to, kako so se stvari odvijale, naprimer napadi, s katerimi se je soočila Saudska Arabija, ali naprimer Kuvajt, veš, in še več drugih držav v regiji, vključno z Bahrajnom. In veš, za Izrael bi bil to zaskrbljujoč razvoj, ker je po eni strani ni nobene prilagodljivosti ali kakršnihkoli spodbudnih povratnih informacij glede Abrahamovih sporazumov in kako bo potekala normalizacija s Saudsko Arabijo. Seveda so se pojavile nekatere govorice, vendar ni bilo ničesar določenega, kar bi resnično prišlo na dan. Drugič, mislim, da je za Izrael to zaskrbljujoč razvoj, saj je več izraelskih politikov v zadnjih 6 mesecih govorilo, da je Turčija novi Iran. Naftali Bennett je to povedal. In poleg tega je razvoj tudi glede Pakistana, kjer so v zadnjih 3 letih vse od brutalnega terorističnega napada 7. oktobra na jugu Izraela videli veliko voditeljev Hamasa, ki so obiskali Pakistan. Opravili so več kot 3 ducate takšnih obiskov. Ne le, da bi se morda srečali s pakistansko globoko državo, ampak tudi z globalno označenimi terorističnimi skupinami, kot sta Laškar-e-Tajba in Džejš-e-Mohamed in Hizbul Mudžahidin. Pakistanska globoka država jim nudi varen prostor, varno zatočišče in varno zavetje. Torej, razvoj za Izrael, vendar mislim, da bo Izrael še bolj pritiskal za normalizacijo odnosov z več islamskimi državami v regiji. In na koncu, povedal bi vam tudi, da se morda v prihodnosti pojavlja nova skupina, o kateri nihče ne govori. To je med Indijo, Izraelom in ZAE. Dvostransko so te države v zadnjih 6 mesecih ali letu zelo okrepile odnose. Če pa bi se povezale tristransko, bi to lahko bilo prelomno za vse 3. Prav. Pravzaprav sem hotela reči, da smo izvedeli, da sta Netanjahu in Modi dejansko imela pogovor tik pred podpisom tega pakta. Torej, mislite, da morda že obstaja načrt, da bi se Izrael, Indija in, kot ste rekli, ZAE povezali? O tem sem obširno pisal v zadnjih 6 mesecih. Prav tako sem bil v Izraelu in poročal o vojni približno 1 mesec v prvih dneh.
ko je Modi obiskal Izrael v začetku tega leta, tako da predvidevam, da se nekaj pripravlja. Mislim, da ko gre za inovacije v Izraelu, obrambne zmogljivosti in kapacitete, pa tudi logistiko ali kapital, ko gre za Združene arabske emirate in ko gre za proizvodnjo ter obseg, ki ga lahko doseže Indija, še posebej, ko gre za proizvodnjo obrambne opreme, naprimer Izrael potrebuje sisteme železna kupola in njihove baterije, Indija lahko to morda proizvede v nekaj dneh. In zato sta Indija in Izrael dvostransko razvila skupno odpornost. To pomeni, da si bosta obe državi medsebojno pomagali. Zatem pa stoji tudi zgodovinsko in tradicionalno ozadje. V zadnjih 25 letih je Izrael priskočil Indiji na pomoč, kadarkoli je bila Indija napadena strani Pakistana. Podobno je tudi Indija pomagala, indijska obrambna podjetja so pomagala. Zato mislim, da bi lahko v naslednjih nekaj mesecih prišlo do prelomne napovedi.